najprej pozdravil goste, to je spoštovani gospod župan Robert Smrdelj, spoštovani gospod Pavle Hevka, predsednik Turistične zveze Slovenija, spoštovana gospa Karmen Novarlič, predstavnica Slovenske turistične organizacije, spoštovani gospod Matej Oset, direktor holdinga Kobilarna Lipica, spoštovani gospod Stojan Ščuka, direktor parka Škocjanske jame, spoštovani novinari, predstavniki medijev, dragi kolegi, lep dober dan vsem skupaj. Današnjo novinarsko konferenco smo nameravali narediti zunaj na ploščadi, računajoč na lep pomladni dan. Ledeni možje tudi letos niso razočarali in zato smo se preselili sem v paviljon A v razstavo o vojni za Slovenijo, kjer lahko v skladu s predpisi za omejevanje možnosti širjenja okužb izpeljemo tak dogodek. Ni pa ta lokacija brez simbolike. Razmere v slovenskem turizmu v marsičem spominjajo na pozno poletje leta 91. Pred natanko 4 leti, 12. maja 2016, smo predstavniki 3 turističnih ponudnikov z kraškega območja, Kobilarne Lipica, Parka Škocjanske jame in Parka vojaške zgodovine, takrat še vsi trije kot javni zavodi, podpisali sporazum. Z njim smo dotedanje neformalno sodelovanje formalizirali in nadgradili s ciljem povečanja števila obiskovalcev, povezovanja turistične ponudbe v nove skupne produkte in še večjega zadovoljstva obiskovalcev. Sodelovanje lahko po 4 letih ocenimo kot uspešno, zelo uspešno. Ne gre le za povečanje števila obiskovalcev pri vseh 3 ponudnikih, gre tudi za pomembne sinergijske učinke, ki smo jih dosegli skupno promocijo ter nastopi na sejmih in turističnih borzah. Plod sodelovanja je tudi blagovna znamka 3 kraških znamenitosti, pod katero obiskovalcem ponujamo ugodnosti, ki izhajajo iz našega sodelovanja. Pred 2 mesecema nas je, sredi silnega zagona in intenzivnih priprav na novo, še bolj uspešno turistično sezono zadela pandemija koronavirusa. Turistična dejavnost je med najbolj prizadetimi in tudi 3 v kraških znamenitosti katastrofa ni prizanesla. Izhodišča, na katerih je bil postavljen sporazum iz leta 2016, so nenadoma postala še bolj aktualna, potrebe po sodelovanju še večje, sinergijski učinki usklajenih promocijskih aktivnosti pa ne več stvar prestiža, ampak pogoj za preživetje. Zato smo danes tukaj in akteri tega sporazuma, tega sodelovanja, smo zelo veseli, da ste se odzvali v tako velikem številu. K besedi bi povabil zdaj partnerja, mogoče najprej gospoda Stojana Ščuko, direktorja parka Škocjanske jame, da nam spregovori par besed. Lepo pozdravljeni. Dejansko 4 leta so za nami, lahko se obrnemo nazaj in pogledamo, kaj smo v tem času dosegli. Če pogledamo samo gole številke, je v tem času nekako pri parku vojaške zgodovine za 78% porastu promet. Pri nas je od 131 tisoč prišlo na lansko leto do 201 tisoč obiskovalec in podoben porast je bil tudi v Kobilarni Lipica, tam je od 77 tisoč narasel promet na 109 tisoč. To zanesljivo, mi se zavedamo, da to ni posledica tega sporazuma, ampak sigurno sporazum ni negativno vplival oziroma ima del tega, te zasluge za te številke. Ampak bistvo tukaj je, kot je bilo že prej poudarjeno, te sinergije. To je bil en sporazum, ki ni bil samo nek formalen pismo o nameri, ampak je bil sporazum, ki ima za sabo neke konkretne aktivnosti. Mi smo se dogovorili o skupnem popustu, ta skupni popust lepo teče, da so tudi danes nekako razmišljamo še o dodatnih popustih za skupne obiskovalce in če pogledamo, da nekdo, ko pride k nam ali v Lipico ali v park vojaške zgodovine in dobi bon, da ima nek popust še v drugi ali tretji, dejansko ga to navdahne, da gre še to pogledati. Ne zaradi samega popusta, ampak tudi zaradi tega, da dobi pravo informacijo, imam še to možnost pogledati. In to je dejansko tudi vpliv na neko gospodarsko rast regije, ne samo na nas. Druga stvar, ki je tudi zelo pomembna, je, da smo skupaj nastopali na trgih, oziroma, ko smo hodili na sejme, smo skupaj, eden drugega smo hvalili, eden drugemu smo dajali, bi rekel, neko veljavo in to je sigurno tudi ena izmed pozitivnih zadev tega
našega sporazuma. In ne nazadnje, tudi ena izmed konkretnih rezultatov je tudi naša skupna publikacija. Skupna publikacija, ko pride na našo info točko ali pa kakršnokoli, dobiš trganko, tam ti zariše, tukaj lahko si to ogledaš, lahko greš kja, tukaj lahko nekaj poješ, tukaj lahko prespiš. Tako da mislim, da ta konkretnost in tudi ena tak pozitiven pristop sta glavne vrednote tega našega sporazuma. Danes so 4 leta mimo, zanesljivo imamo te zaključke, kot so bili prej omenjeni pred sabo v nekem vidu in mi bomo s temi aktivnostmi nadaljevali in jih tudi nadgrajevali. Hvala. Hvala. Gospod Stojan, gospod Matej Oset, direktor holdinga Kobilarna Lipica. Prosim. Hvala lepa za besedo. V tem jubilejnem letu, ki je za Lipico izjemno pomemben, se pravi, praznujemo 440-letnico, bi rekel, ene najstarejših, ne samo kobilarn, ampak predvsem tudi blagovni znamk v Sloveniji. Mislim, da je to edinstvena priložnost, da se povezujemo tudi v lokalnem okolju. Turizem je zagotovo en generator, se pravi, ki na več nivojih spodbuja vse tisto, kar je za gospodarstvo pomembno in pa seveda tudi za razvoj celotne Slovenije. Zato se mi zdi še toliko bolj hvale vredno, da smo se uspeli 3 ključni ponudniki na tem področju povezati in ponuditi zelo konkretne zadeve, kot sta že moja predhodnika govorila, se pravi, govorimo o konkretnih ponudbih, o popustih in pa seveda ponudbi, ki je zelo pomembna za vse tri. V primeru Lipice seveda to pomeni tudi še en dodaten moment, ker z stacionarnim turizmom zagotovo celotna regija dobiva bistveno več. Kaj s tem mislim? Mislim predvsem na dolgo, dolgo pričakovano izgradnjo hotela Maestoso, ki se začenja pravkar in bo nekako do konca leta z zaključkom gradnje uspela potem privabiti seveda večje število gostov, ki bodo lahko potem imeli priložnost bivati dlje časa v tem idiličnem, čudovitem okolju in seveda obiskovati vse te lokacije, o katerih smo govorili. V Lipici seveda poleg tega pripravljamo precej produktov, ki so usmerjeni nekako na povezovanje vseh 3 destinacij. Govorim tudi o turističnem jahanju, o vseh produktih povezanih s konji, ki seveda omogočajo potem poleg tega, da se gost zadrži v Lipici nekaj časa, tudi se tisto nakupno namero, da še kdaj pride na Kras in seveda doživi vse te lepote. V zaključek bi rekel samo to, da vsi trije upamo nekako, da se vse te dejavnosti, ki so nekako v tem trenutku ohromljene, odvijajo tisto smer, kot si vsi želimo, da turizem ponovno zaživi in da predvsem nam omogoči eno normalno delovanje in pa seveda da nagovarjamo vse slovenske goste, da se v čim večjem številu prihajajo na Kras in doživijo vse to, kar mi ponujamo. Hvala. Hvala, gospod Matej. Torej, kot je bilo že omenjeno, eden od čisto konkretnih rezultatov sodelovanja, ki ga bodo obiskovalci najprej in najbolj konkretno občutili, je 25-odstotni popust na ceno vstopnice, ki ga partneri priznavamo obiskovalcem, ki pride na obisk z manj kot 3 mesece staro vstopnico drugega partnerja. Do zdaj smo imeli 15-procenten popust v okviru tega partnerstva, zdaj smo ga za leto 2020 povečali na 25%. S tem bi želeli povečati dostopnost znamenitosti dediščine, ki jo upravljamo in se dodatno približati domačemu gostu. Dodatne napore bomo vložili v uveljavitev blagovne znamke 3 okraških znamenitosti, željo, da bi se obiskovalci na območju zadržali čim dlje. Primer tega uspešnega sodelovanja je tudi že sedaj uveljavljena darilna kartica, ki jo trži Select Card. Po koncu zdaj teh uradnih izjav vam bomo na razpolago za vprašanja, mogoče bi povedal tudi kaj kdo od gostov. Torej, kar bi radi ob tej priliki sporočili javnosti je to, da je slovenski turizem mogoče res na kolenih, še zdaleč pa ni mrtev. Sodelovanje med turističnimi akterji je nujno za nov zagon. Kriza, kot vedno, odpira nove možnosti, ponuja nove priložnosti in ja, tudi ob koronavirusu upanje umira zadnje. Tako da, hvala. Če je mogoče kakšno vprašanje? Razmišljate o sodelovanju z drugimi turističnimi akterji v regiji, ki so mogoče s tem večjimi igralci?
Ja, zdaj, apsolutno smo odprti za sodelovanje z vsemi, tudi že zdaj smo vključevali kot stranske različne, tudi druge ponudnike, predvsem ponudnike gostinskih storitev, prenočitev. To je, ta trio kraških znamenitosti je takrat nastal kot trije javni zavodi, ne, trije v državni lasti oziroma občinski, ki upravljajo naravne znamenitosti. Imenitno pri nas je to, da si ne v ničemer ne konkuriramo, ampak res dopolnjujemo ponudbo eden drugega. Tako da absolutno smo odprti za vse sodelovanje bili do zdaj in ostajamo tudi vnaprej. Odprti in si želimo. Ja, mogoče stopta malo. Ne razpolagamo z natančnim podatkom, bilo je tudi za drugih podobnih popustov nemogoče voditi ločeno te popuste. Je pa to sodelovanje preseglo zgolj dajanje popustov, ne? Šlo je tudi za skupne nastope na sejmih, skupne promocijske aktivnosti. Res te skušali smo doseči čim boljše sinergijske učinke. Se mogoče komentar k temu, ne želimo nikakor, da obiskovalec dobi tudi občutek nekega razvrednotenja, ne, vsega tega, kar ponujemo. Precej smo tudi okoli tega govorili, ne, se pravi, ali so te cene, imamo sicer primirne ali ne, mi mislimo, da so, ampak gre za neko popularizacijo v tem konkretnem kriznem času, v katerem pa ocenjujemo, da je pametno, se pravi, da ponudimo tudi na drugačen način naše, vse naše lokacije, ki jih imamo, ne. Plus tega, da določen del produktov, ki jih že tako drugače ponujemo, uspemo tudi povezati. No, jaz bi vas popravil, zakaj pa s Postojnsko jamo ne? Seveda, odprti smo, tako kot je bilo prej rečeno, popolnoma za vse. Nekako mislim, da tukaj, kot je bilo prej rečeno, tukaj sploh ne gre za konkurenco. Dejansko gre to za neko raznolikost ponudbe, pa tudi, če smo si v ponudbi nekje podobni, ampak mislim, da na dolgi rok je tako povezovanje zanesljivo dobrodošlo. In razmišljamo, moram pa priznati, da kljub temu, da imamo neke konkretne rezultate, da smo to tudi obelodanili, ta naš sporazum, zaenkrat, če ni bilo niti ene prošnje, da bi jih nam pristopili. Mogoče pa današnji dan, bi rekel, ravno tamu lahko tudi namenjen, da če ima kdo kakršenkoli interes pod enakimi pogoji, vsekakor sprejmemo v sodelovanje. Glede na to, če govorimo o naših butičnih produktih, da brez da bi dali kakršnokoli reklamo, je bilo do konca junija že vse zasedeno, mislim, da je interes izredno velik. Ne samo za Slovence, pač večinoma so bili dejansko res Slovenci, ampak več je bilo pa klicev iz Slovenije, ko so rekli, da bi zelo radi prišli k nam, pa je že so vsi termini zasedeni. Torej lahko ocenimo, da je kar interes. Mogoče bi res povabil koha od gostov, če bi... Lep dober dan želim. Ja, v bistvu se mi zdi, da je polno vredno to, da se ta zgodba še zmerno drži skupaj, ker polno je takih in drugačnih dogovorčkov podpisanih z neko sicer dobro namero, ampak pol na koncu, ker nekaj se zdi, da veliko krat malo zvodenijo. Ta ekipa se je držala skupaj, kar je zelo pozitivno in mislim, da zdaj pravzaprav nekako čas, ne? V krizah je čas, da narediš še malo večji premislek, morda kaj več uložiš v kaj, ker sicer ni časa, ne? Ali pa ne toliko pozornosti in se mi zdi, da je zdaj res prilika narediti kakšen korak več na tem sodelovanju, kaj je vse možno narediti in tu bo zagotovo dober efekt, ko bo te krizne zgodbe koncno. Toliko. Hvala, župan. Mogoče gospa Karmen.
Ja, en lep pozdrav tudi v imenu Slovenske turistične organizacije. Prav iskrena hvala tudi za današnje povabilo. Izredno veselje nam je, da ja, v tako zelo, bom rekla, res drugačnih časih smo, bom rekla, tudi priča takim čudovitim povezovanjem in sodelovanjem, kot je slednje. Predvsem nas veseli, da se poleg, bom rekla, nekih virtualnih srečanj ali pa dogodkov tako lahko sestanemo tudi v živo in mislim, da je to za vse ena taka izredno neprecenljiva izkušnja in verjamemo, da bo do podobnih srečanj prihajalo čedalje več v prihodnjih mesecih. Kot Slovenska turistična organizacija, ja, seveda, ne, v tem obdobju, bom rekla, vsi skupaj, ne, če kdaj, posebej sedaj apeliramo, da je povezovanje, sodelovanje v teh zelo težkih časih ključnega značaja, z, bom rekla, tem, da se pogledajo aktualne ponudbe, prevetrijo in postavijo na novo neki novi temelji, ki bodo tlakovali prihodnost slovenskega turizma. V okviru Slovenske turistične organizacije tudi pričenjamo skoraj da ne tudi z domačo kampanjo Moja Slovenija nekako v naslednjih dneh v tem tednu in seveda si želimo ali pa obetamo vsi skupaj za v prvi fazi dvig, bom rekla, res naše promocije ali pa skritih hotičkov, unikatnih doživeti in pa zgodb, ki jih želimo popularizirati znotraj naše države in jih ponuditi slehernim državljanom. Bolj, ko se bojo pa rahljali ukrepi v tujini, odpirale meje in upajmo res s cepivom in drugimi ukrepi, ki bodo pospešili ali pa ponovno nekako revitalizirali naš vsak dan, pa upamo, da bomo zagnali tudi inozemski turizem. Letošnjem letu bomo verjetno priča nekoliko drugačnemu turizmu, ki ga nismo bili mogoče v preteklih letih vajeni, po tako zelo eksponentnih, izredno dobrih turističnih letih bo letošnje leto nekoliko bolj skopo po samih številkah, ampak zato pa je priložnost, da izboljšamo storitve na vsakem koraku in bom rekla, poleg domačega turista verjetno bomo priča nekemu regionalnemu turizmu v sosedskih državah, postopoma pa potem si nadejamo, da bomo to vrstne izredno dobre zgodbe plasirali tudi v tujini. Kot rečeno, bili smo skupaj na kar številnih sejmih, borzah in pa drugih predstavitvah. Mi bomo skladno z aktualnim dogajanjem te zgodbe promovirali nekoliko bolj virtualno v tem obdobju, bodi si domačemu gostu, bodi si tujim gostom preko, bom rekla, možnosti digitalne kampanje ali pa drugih oblik digitalnih in drugih orodij. Na drugi strani pa uvajamo tudi možnost za komuniciranje s poslovnimi tujimi javnostmi, kjer bomo zagotovo tudi to področje povabili k webinarjem v naslednjem mesecu. V sosednjih državah načrtujemo nekje 8 webinarjev, kjer želimo tudi KRAS približati tujim organizatorjem potovanj, tujim gostom, tako da verjamem, da bo priložnosti v prihodnje, kot tudi danes, veliko. Vsem, bom rekla, želim res še naprej uspešno in korajžno leto in skupaj verjamem, da bomo slovenski turizem v naslednjih letih ponovno popeljali, bom rekla, na vrh, tako kot si seveda tudi zasluži. Hvala lepa. Izvolite. Ja. Ja. Tako kot v vseh bomeka državah ali krizah je nedvomno domači gost, prvi gost, katerega ti vabiš v, bom rekla, svoji seveda matični državi. Seveda slovenski gost je prav, da že ob samem začetku si, bom rekla, povemo, ne more rešiti slovenskega turizma ali pa letošnje turistične sezone. Je pa vsekakor velika, bom rekla, stimulacija v začetku vsake regije, destinacije, ponudnika in, bom rekla, izredno dragocen gost. Slovenski gost, če pogledamo recimo lansko statistiko, ne, ko smo ustvarili nekje preko 6 milijonov prihodov, pa
nekje skoraj da 16 milijonov nočitev, je predstavljal nekje malce čez 20%, kar se nočitev tiče. Ne? Tako da je to zelo velika razlika v primerjavi z inozemskimi gosti in strukturo, ki jo sicer so predstavljali. Bomo videli, kakšne številke bodo za prihodnje. Ampak želimo si nedvomno s to kampanjo pozvati, bom rekla, k svoji, moji Sloveniji, da jo občutimo z nekimi novimi občutki, vsekakor, da obiščemo mogoče neke destinacije, kraje, doživetja svojo družino, bodi si, da nekje prenočimo ali jo obiščemo v okviru nekega enodnevnega izleta, tako da nadejamo si, da bi z, bom rekla, nekimi novimi zgodbami tudi turistična industrija Slovenije pravzaprav nek svoj nov doprinos lahko snovala z nekimi novimi zgodbami, ki jih bo danes recimo ponudil slovenskemu gostu, enkrat jutri pa potem tudi recimo tujemu. Tako da želimo si, da bi ta kampanja, bom rekla, bila tudi zasnovana z nekim pozitivnim čustvenim nabojem do svoje domovine, potem pa seveda tudi do samega turizma, ki je na drugi strani, ne, torej Slovenija ali pa vsak Slovenec mora se kot turist dobro počutiti v svoji državi, v svojem nekako okolju, zato da bo potem enkrat jutri sprejel tudi z veseljem tujega gosta. Tako da nadejamo si, da bo ta kampanja, torej Moja Slovenija, požela veliko nekega pozitivizma, da bomo povrnili za tem, ko se rahljajo ukrepi, ko lahko že iz občine v občino pravzaprav potujemo, da si bomo vzeli mogoče tudi krajši oddih za začetek doma, z rahljanjem ukrepov pa potem tudi upajmo počitnikovali kje drugje. Vsaka kriza je priložnost za So naši turistični ponudniki, gostinski ponudniki pripravljeni na to, imajo to moč v sebi, da pravzaprav lahko ponudijo slovenskemu gostu nekaj novega, da bi ga šel za samo zadržali in tega izpredili. Ja, zdaj potrebno je povedati, da je seveda, da so meseci za nami, da so zelo hudi. Vemo, da je večina, bom rekla tako, delavcev v turizmu, gostinstvu, kot v drugih panogah, smo bili in smo priča, bom rekla, eni zelo težki situaciji, ko je ogromno ljudi na čakanju, ko se pravzaprav ne ve, kako pa kaj naprej, rahljajo se ukrepi, bom rekla, tudi država z svojimi paketi pomočmi skuša ali pa je skušala v teh nekje prvem pa v drugem paketu zadržati, kar se da število, bom rekla, zaposlenih, zato da se v trenutku, ne, ko bodo pa in imajo v tem trenutku recimo, ne, gostinci že možnost pravzaprav ponujati svoje storitve na trgu, čakamo na konkretnejše datume za odprtje manjših nastanitvenih kapacitet v tem mesecu, potem pa večjih kapacitet z junijem. Seveda prostora za inovacije so, ampak ti moraš seveda najprej znotraj svoje hiše sploh zagotoviti možnost obstoja, zato da boš enkrat jutri lahko ponujal neke nove zgodbe. Ne povem, da so občutki v tem trenutku izredno mešani, na eni strani seveda ne velik boj s preživetjem, ki smo mu priča in mu bomo zagotovo še tekom maja. Videli bomo, ali bodo ti ukrepi potem po maju, tudi kar se tiče pomoči zaposlenim, še naprej podaljšani ali nekje z majem se bo tudi ta del rahljal. Ampak ob tem pa da, ogromno je primerov z ogromnimi, bom rekla, ponudniki, se pogovarjamo, snujejo nove zgodbe, določeni, bom rekla, obnavljajo v tem trenutku neke svoje kapacitete, v manjšem obsegu seveda zaradi prihranka likvidnostnih sredstev za naprej, z vidika promocijskih in drugih aktivnosti, ki si jih želijo. Tako da prihodnost je dejansko na vsakem posamezniku. Ne? Torej, kljub težki situaciji je potrebno najti dovolj moči v sebi, da neke nove zgodbe vendarle znaš oblikovati, promovirati. Danes predvsem splet je, bom rekla, tisti, ki ti omogoča skoraj da tudi brezplačno, ne, kreiranje nekih zgodb, k tem, da, bom rekla, deliš neke novosti, neke recepte, privabljaš neko novo klientelo, opozarjaš nas na nek drugačen način in verjamemo, da bo teh zgodb v prihodnje tudi veliko. Hvala. Srečno vsem trem. Ja, hvala. Hvala. Gospa Carmen, mogoče, če se navežem, no, tudi park vojaške zgodovine se je seveda znašel
v nezavidljivem položaju, park se v veliki meri preživlja na trgu in je pač izgubil absolutno glavni vir dohodkov. Nas pa navdaja z upanjem nekako to, da smo imeli v letni strukturi več kot 80% slovenskih gostov. Slovenski obiskovalci je bil pa nas zmeraj gost številka ena. Torej same razstave, vse naše prireditve, dogodki so bili prvenstveno usmerjeni na slovenskega gosta, no? In pač računamo, da se nam bo to na nek način zdaj obrestovalo, da bomo po sprostitvi ukrepov relativno hitro lahko krevali. Seveda je pa naše poslovanje v veliki meri temeljilo tudi na teh velikih dogodkih, kot je bil festival vojaške zgodovine, tankovski vikend, ne, ki bodo verjetno letos pač vsi odpadli in to nas bo tudi dodatno prizadelo. Ne. Mogoče gospod Pavle še? Hvala. Lepo pozdravljeni še v imenu Turistične zveze Slovenije. Novi izzivi so pred nami. Jaz lahko povem, da se Turistična zveza pripravlja. Mi smo v tem projektu skupaj z STO-jem že vključeni. Mi snemamo filmčke z vabili na izlet. Začeli smo v Planini pri Postojni. Nadaljujemo v Ivančni Gorici, pred kratkim smo posneli Novo Gorico, tako da si lahko pogledate na socialnih omrežjih pa na spletni strani Turistične zveze Slovenije. Pripravili smo novo aplikacijo Turistični vodnik. Lahko domači gost ali tuji gost med vožnjo na poti dobi koristne informacije o turističnih znamenitostih. Tako da mi delujemo, vabimo vse goste, da pridejo v tako lepe kraje. Ne? Lahko pa povem, da je cela Slovenija najlepša. Hvala in za vprašanje se na voljo. Hvala lepa. Če ni več vprašanj, bi se vam zahvalil za obisk in nekako res sporočilo mogoče te novinarske konference, tega našega današnjega druženja je to, da bomo po najboljših močeh se trudili obdržati slovenski turizem pri življenju, poiskati nove priložnosti in se soči s krizo kot izzivom. Hvala.